Mati samohranilka iz Vojnika je v enem tednu zaslužila 71 tisoč evrov, taksist iz Kranja si je lahko kupil avtomobil Tesla S, študent iz Maribora pa je v pičli uri zaslužil 2700 evrov in si privoščil počitnice. Takšni oglasi preplavljajo slovenski splet. Vse so skupne slaba slovenščina in nestvarne obljube. Vkolikor nam nekdo ponuja neznanski donos, brez kakršnikoli tveganj, 100% profit, vemo, da nekaj ni v redu, saj tveganje je vedno prisotno. Po besedah ustvarjalke finančnega podcasta Money How Marije Milič je prevar, sploh takih, ki so povezane s kriptovalutami, vedno več. Jaz sem milijonarka praktično trikrat na teden, ker dobivam res ogromno te pošte in vsakič zadanem ogromno milijonov evrov. V letu 2021 je policija obravnavala 170 primerov sumljivih investicijskih naložb, kar je 50% več kot leto prej. Skupna škoda je znašala 6,7 milijonov evrov. A to so samo tiste, ki jih oškodovanci prijavijo. Na Nacionalnem odzivnem centru za kibernetsko varnost SICERT je bil najvišji prijavljeni znesek prevare 155 tisoč evrov. Jaz mislim, da je tega mogoče lahko 110-krat več. Teh prevar je res ogromno. Mogoče kakšen tudi sploh ne ve, da je bil žrtev prevare. Priljubljene so tudi prevare, pri katerih za oglaševanje uporabljajo znane osebe in podjetja. Zelo popularen je na Instagramu oglas za tako imenovani Amazon coin, kjer naj bi Jeff Bezos izdal svojo kriptovaluto in če že malo tak bolj podroben ogled spletne strani, se hitro vidi, da tlele Jeff Bezos nima veze s tem projektom. Naši sogovorniki opozarjajo, da vloženi denar izjemno težko dobimo nazaj. V večini primerov bi rekli, da je ta denar izgubljen. Posamezniki seveda to težko verjamejo in se s tem ne želijo sprijazniti, tako da potem goljufi poskušajo najti nov način, da jih zopet ujamejo v prevaro. Zdaj, kaj se tukaj zgodi, je, da najprej uporabniki izgubijo denar v investicijski prevari, potem ta denar želijo nazaj in iščejo načine za povrnitev, ki jih načeloma ni. In potem se zgodi to, da goljufi se jim čez nekaj mesecev ali pa čez nekaj tednov javijo kot neka družba, ki pomaga žrtvam investicijskih prevar za povrnitev denarja. In potem zopet pride ta isti mehanizem, če želite, da vam pomagamo, treba plačati, ne vem, 200 evrov za to, pa 500 za to in tako naprej. Tako da potem uporabniki v tej želji, da bi dobili nazaj denar, izgubijo še več denarja. Poleg zlorab, povezanih z vlaganji, trenutno policija obravnava tudi več vdorov elektronsko pošto, tako imenovane ljubezenske prevare in phishing oziroma primere spletnega ribarjenja. Še vedno pa ljudje nasedajo tudi tako imenovanim nigerijskim pismom, ko nas neznanec obvesti, da smo zadeli na loteriji ali podedovali ogromno premoženje. Pomembno je, da nikoli ne posredujemo svojih podatkov in številke bančnega računa.